Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni v Ptujski kroniki. Na letošnji slovesnosti je naziv častna občanka mestne občine Ptuj prejela Meta Puklavec za izjemne dosežke na področju izobraževanja in razvoja šolstva na Ptuju. Meta Puklavec je bila kar 23 let ravnateljica gimnazije Ptuj, nekaj časa vodila tudi šolski center Ptuj. Po izobrazbi je diplomirana inženirka kemijske tehnologije, njena prva zaposlitev pa je bila v ormoški opekarni. Nato je pričela poučevati kemijo na ptujski gimnaziji. Leta 1979 je postala ravnateljica gimnazije Ptuj, 82 pa je bila imenovana za direktorico šolskega centra Ptuj. Ustanovo je vodila do leta 1996, hkrati je od leta 91 do 96 ob šolskem centru prevzela še gimnazijo. Ja, moji predhodniki, gospa Tilčka Hlupič pa gospod Velikonja, so orali ledino. Ampak na Ptuju smo pravzaprav ta ekipa, ki smo takrat delali, nadaljevali delo politike, ki je v 70-ih letih z samoprispevkom zagotovila osnovne prostorske pogoje. Sicer pa pozicija Ptuja vizavi Maribora, tudi kar zadeva šolstvo, ni bila nikdar ugodna. Vedno so vsi računali, da teh 20 kilometrov z Ptuja do Maribora se lahko vsi učenci pripeljejo. Mi pa smo pol zares, moram priznati, da kar težko, ampak vedno dokazovali, da ti dijaki, ki bi se naj vsi šolali v Mariboru, stanujejo tudi 60 km proč od Ptuja. Ravnateljica gimnazije Ptuj je bila do upokojitve leta 2002. Tudi pozneje si je prizadevala kot mestna svetnica in članica društev za izboljšanje kvalifikacijske strukture v Spodnjem Podravju, s čimer so se odprle možnosti za izobraževanje na Ptuju. Bila je med pobudnicami za odprtje varne hiše na Ptuju in članica delegacije kluba Soroptimist. Socialno-družbeni čut je pri njej še torej vedno visoko vrednoten. Jaz mislim, da občutek, kako doživljaš svoje okolje, je vedno doma, v domačem okolju. In vzgojena sem bila pač v tej smeri in naša družinska orientacija je vedno bila takšna, pa sem jo pač nadaljevala. Za svoje delovanje je prejela Bistroumovo plaketo za idejo in zasnovo regijskih tekmovanj mladih raziskovalcev. Leta 2002 je prejela nagrado Svetovne organizacije za vpeljavo interneta v šole in leta 2003 še nagrado Republike Slovenije na področju šolstva za posebno uspešno vzgojno izobraževalno, inovacijsko in organizacijsko delo na področju srednjega šolstva. Leta 2004 je društvo ravnateljev podelilo priznanje Primus, zaslužna ravnateljica. Podeljen naziv častna občanka je sedaj pika na i njenemu preteklemu delovanju. Moram priznati, da mi veliko pomeni in vidim pomen tega priznanja predvsem vsem tistim, ki smo delali za to, da bi v našem deprivilegiranem okolju pridobili čim več znanja in da bi po tej poti lahko šli naprej.